Zdravljeni, z vami sem Minka Marija in danes bomo govorili o ljubezni do sebe in o tem, kako se dobro počutiti v svojem telesu. Pripravljam online program, v glavnem šolanje preko interneta z meditacijami, s čiščenjem podzavestnih vzorcev, ki so povezani s telesom, z genskimi boleznimi in predvsem z dekodiranjem vsega, kar ti ne služi, z namenom, da se naše telo postavi v ravnovesje. No, do tega sem prišla sama. Jaz sem zdaj dejansko razmišljala ali pa bolj opazovala svoje telo in dejansko opažam, vse veste, zemljevid naših čustev, naše telo kaže, kje so naša čustva in kaj imamo za predelati. V glavnem prišla sem do zaključka, ker že daljše obdobje opazujem, na ne vem, grejo 3 kile gor, 3 kile dol, ampak dejansko je to povezano z limfo, z tekanjem telesa. In ženske, ki imate celulit, točno veste, kako to zgleda, ker se v bistvu, ko bi se napihalne celice. In sem prišla do zaključka, da so zadaj določena čustva, ki povzročajo odtekanje limfe. Wow! Dejansko se vam je že kdaj zgodil, da recimo, ko ste v nekem težjem obdobju, da enostavno imate potrebo po večji količini hrane, ampak potem se počutite utrujeni, brez energije, težki, težke noge imate. No ja, tudi jaz sem prišla do tega in zdaj glede na to, da sem pa že pošteno v meni, še to, ker vemo, da ko si v meni, pač to hormonsko podporo, estrogen, progesteron, prevzamejo nadledvične žleze. Nadledvične žleze so pa načeloma, to sta dva centra, ki sta nad ledvicami, ki sta namenjena za proizvajanje stresnega hormona in za proizvajanje hormona DHEA. V glavnem. In potem te dve žlezi prevzameta še proizvodno spolnih hormonov, ker pač jajčniki pri ženski, ki je v meni, pač ne delujejo več. Jajčeca se ne proizvajajo in enostavno nisi več v rodnem obdobju. Ampak hormoni pa še vedno delujejo. In to pomeni, da če ne razumemo, kako deluje tehnično telo, dejansko padeš v nek začaran krog, ko enostavno sploh ne veš, kaj je narobe. Zdaj, če si vi predstavljate, da je naše telo tako kot avtomobilski motor. In pri avtomobilu vsi vemo, da če ti začne ugašati, če crkuje, če imaš občutek, da ni pravega pospeška, seveda greš k mehaniku in on pregleda olje, stanje, pač svečki in tako naprej. In v glavnem naredi servis. Kaj pa mi? Pri nas je pa to tako, ja, EMŠO me daje, veš, se to je čisto nekaj normalnega. Ja, EMŠO te pa daje še bolj zaradi čustev, ker še v eno stvar verjamem. Dobesedno, ko pridemo v nekem obdobju do neke stopničke, na tej stopnički imamo za predela določene lekcije. In če tega ne predelamo, se začnemo rediti, delamo oblogo, ne počutimo se dobro v svojem telesu in predvsem se počutimo stare. No in zdaj ta starost je pa relativna zadeva. Zase menim, da pri skoraj 54 letih jaz se počutim mlado, ampak res pa je, da opazujem svoje telo, kaj me hoče naučiti, kam me pelje, kako kje je bolečina, kje je zastala bolečina. Recimo, zadnjič sem pregledovala, pač včasih me uščipne v križu. In sem prišla do zaključka, da še vedno predelujem en strah, ki sem ga lepo počistila. No, zdaj pa naslednja stvar. No, v glavnem, kliknite od spodaj na povezavo za več informacij o online tečaju, preoblikuj, počisti podzavest in preoblikuj telo. To pomeni, da je v bistvu tečaj hujšanja, ampak mi ne bomo govorili samo tehnično, ampak bomo govorili o podzavesti. Govorili bomo o vzorcih družine, o genskih boleznih. Recimo, genska bolezen v naši družini je sladkorna bolezen. In sladkorna bolezen, to vemo, da ne deluje trebušna slinavka. Trebušna slinavka je center žalosti in razočaranja. Se pravi, vsakič, ko pridem do teh čustev, nekako razočaranje in se mi vklopi žalost, ker trebušna slinavka se potem izklopi, neha proizvajati hormon inzulin in ko ne proizvaja hormona inzulina,
moje telo dobi informacijo, jej sladko hrano. Ne? V bistvu to moramo razumeti. In če imate neko gensko bolezen, da sploh ne razumete, kaj imate za predelan, je pač ta online tečaj točno za vas, zaradi tega, ker bom odgovarjala na vaše vprašanja. Ker dejansko vi mi zastavite vprašanje, gremo poiskati vzroke in poleg tega delamo meditacijo za čiščenje podzavestnih vzorcev. Zdaj seveda veste, da imate zdravilno molitev dekodiranja, pač dosegljivo, ampak to, kar delam v okviru tečajev in mojih šol, vam povem, da je to čist nekaj drugega, zaradi tega, ker je to živa zadeva in to so vodene meditacije in vam povem, kakšen je rezultat. Ta zadnji rezultat je, če sem kuripov, ta zadnji rezultat je pri gospe, ki je bila tako kronično žalostna, da se nikdar ni smejala. Ona mi napiše prejšnji teden sporočilo, da ne more verjeti, da se je začela končno smejati, da se ona smeji, da je enostavno počistila vzrok njene grozne žalosti. In kaj pomeni žalost? Žalost je tako kot živo blato. Živo blato te začne te posrka, toneš, si vedno globlje in ko ne moreš več, ko se že utaplaš, tvoje telo začne zbolevati, ampak tako močno zbolevati, da uradna medicina ti da pač antidepresive. Taki ljudje se začnejo zapirati, ne želijo komunicirati z drugimi ljudmi. Ker ja, jaz poverjamem, da življenje se nahaja na sončni strani in kako priti na to sončno stran, to je povezano s podzavestjo. In točno to bomo zdaj delali v tem tečaju, ker dobesedno z vami bom šla čez te korake, seveda, ljubezen do sebe. In to je v bistvu prva lekcija. Ampak ljubezen do sebe je tudi povezana s tem, da če določenega dela telesa ne moreš sprejeti, bomo šli pogledati tudi v pretekla življenja, kje je mogoče zastala energija in zakaj ne zmorete prevzeti ali pa vzljubiti svojega telesa. Veste, do česa sem prišla? Ženske, ne? Ženske se trudimo biti tako idealne, ne? Medtem ko moški, ki ima 10 kil preveč, njemu je čist normalno. Pač noben od moških se ne sramuje tako močno svojega telesa, kot se mi ženske sramujemo svojega telesa. In to je v bistvu kot neka koda, ki jo imamo, ta sindrom Marije Magdalene ali pa sindrom Eve. Ne? Eva je grešnica, ki je zapeljala Adama in zaradi tega se je zgodilo vse to, kar se je zgodilo. Ne? In ženske, ki imamo težave, ali pa ki imate težave s samopodobo, ja, ki imate težave s sramom, ker vemo, da glede, obstajajo tri čustva, ki so najnižja, ampak po vibraciji najnižja. Tukaj govorim zaradi tega o nižjih čustvih, pa o višjih čustvih, zaradi tega, ker imajo nižja čustva, imajo nižjo vibracijo, tako kot recimo do, sploh ne vem, se jaz pa posluh sva verjetno dva pojma. Po drugi strani pa ta lepa čustva so pa neka visoka vibracija, ki odzvanja. In ko smo v teh nižjih čustvih, sram, sovraštvo, SSS, sram, sovraštvo, pa, še en S, v glavnem, sram pa sovraštvo, mi najprej zdaj padata na pamet. Te dve čustvi sta tako močno povezani, da enostavno, ko sovražimo svoje telo, tudi zamera do sebe, potem pa sramovanje svojega telesa. Ko ne zmoreš objeti svojih oblin. Veste, zdaj hvala Bogu, da se čas spreminja, da ta čas je vsem povezan s tem, da je zmerom bolj poudarek na teh oblinah. Ampak, jaz se moram dobro počutiti v mojem telesu. In če se jaz dobro počutim v mojem telesu, to je to, kar je zame optimalno. Ampak moja teža, tisto v čimer se jaz dobro počutam, ni povezana z nekimi lepotnimi standardi,
kot je povezano s tem, da jaz sprejmem, da se tako dobro počutim v svojem telesu, da sem doma. In zdaj točno, zdaj pa zase govorim. Jaz sem doma v mojem telesu, takrat, ko lahko normalno oblečem moja oblačila. Veste, ko jih normalno zapneš, ko se počutiš pač dobro, ne? Da nimaš tisto občutek, da tukaj visi, pa tukaj visi in tako naprej. Zdaj pa. Ker je telo zemljevid naših čustev, pomeni, da moram priti do čustev zadaj, kaj mi povzroča maščobo na trebuhu. Da moram priti do čustev, kaj mi povzroča, ne vem, oblogo tukaj v tem zgornjem delu, ali pa kaj mi povzroča to mahedranje. Dejansko čustva so tista, ki se odražajo na mojem telesu. No, in v tem online tečaju, ki ga pripravljam, mi bomo dejansko šli čez telo kot zemljevid, ampak v povezavi s težo in z genskimi boleznimi. In bomo točno pregledali, katera čakra ne dela, zakaj ne zmorem imeti pač zdravega, lepega telesa, takega, kot si jaz želim. Seveda bomo na začetku začrtali, kje želim biti, da se dobro počutim v svoji koži, in potem bomo 6 tednov delali na tem. In to 6-tedensko delo na tem, seveda vas bom učila tudi v hrani, pa v kombinaciji hrane, ampak, ko že vse veste, pa vidite, da nekaj ne deluje, kaj pomeni, da je neko čustvo zadaj, ki ga je čas, da ga aktivirate, da ga pogledate, da se z njim soočite in ko to naredite, zdaj pa lahko je odpuščanje, neodpuščanje, zamera, karkoli, da pridete do tega in ko to odprete, lahko je zaobljuba iz enega od preteklih življenj, takrat dobesedno odvečna teža odpade. In pri isti hrani, dobesedno pri isti hrani. No, tako da gremo še na pozitivna sporočila. Bom zdaj v teh naslednjih dneh mečkam bolj šla čez ta program, ki ga pripravljam, ampak dobesedno, ko sem jaz prišla pri sebi, katero čustvo je zadaj, ampak o tem bom govorila v tečaju, mi je bilo tako, wow, in a veste kaj? Moja limfa dobesedno se je stopila. Tako, brez da bi spreminjala hrano. Pač sama pri sebi ne morem verjeti, kako močno vplivajo naša čustva na naša telesa. In pojmo zdaj še pogledati, se pravi, za tale online tečaj za vas, ki mogoče razmišljate, a bi enkrat za zmeraj počistila tole podzavestno kodo, kar imam povezano s prekomerno težo, kaj je tisto, kar te uči stvarstvo? Na svetu si zato, da svetiš z ljubeznijo. In nove ideje prihajajo kot sporočila, prebliski in slike, ker pred teboj je novo obdobje, pred teboj je nova energija. In naslednje sporočilo, naj čustveni strup zapusti tvoje telo. To so tri sporočila, ki so vam prišla, a dam še eno. Naslednja pa je zaključek neke poti v tvojem življenju. Bodi hvaležna za izkušnje, ki jih prinaša življenje. V glavnem vam preberem še sporočila in to zdaj ni meditacija, da se razumemo. Ampak v glavnem sporočila za vse tiste, ki veste, da mogoče telo kliče po spremembe, da bi bil čas, da nekaj spremenite, pa se mogoče vrtite in vrtite dolg časa že v začaranem krogu in ne veste, kako ven. No, poglejmo. Nadangel Uriel. Prosim, ozdravi moje čustvene rane. Jeza, zamere, kritika, strah, ljubosumje, zagrenjenost, obup in sovraštvo naj se s tvojo pomočjo spremenijo v svetlobo. Tema nima več moči nad mano. Prepuščam se tvojemu zdravljenju. Ja, ta tretji S je pa strah. Strah, sovraštvo pa sram. Ta tri čustva so tako močna, in je tako, kot bi bili zvezani z nekimi vrmi, enostavno ne moremo naprej. In ko ta tri čustva počistimo, takrat se osvobodimo, ampak res osvobodimo. Nova energija, se pravi karta 36. Sedaj se prepuščam toku življenja. Zaupam, da se vse ureja. In potem rečete, to si lahko ponavljate, jaz in rečete svoje ime, sem več kot se zdi. Zavedam se, da sem stvarnica svojega sveta.
v meni se pretaka mogočna sila. Glejte, to večkrat ponovite, v meni se pretaka mogočna sila. In karta 7. V ljudeh išči, ali pa v sebi išči svoje moči, išči dobre lastnosti. Vsak ima v sebi drobno lučko žarek Božjega, tudi ti, ki tole poslušaš. Dovoljuj, da vidiš svetlobo v ljudeh, ker ti, ki tole poslušaš, ti si svetloba, ki privlači svetlobo in ti si svetloba, ki osvetljuje temo. In ja, včasih pač, ko osvetljujemo temo, ta tema odreagira in ne se bat tega, ker tudi na konc koncev, ko mi osvetljujemo temo v sebi, tudi odreagira, lahko da takrat nas kakšen dan boli kakšen del našega telesa, ampak to je samo proces čiščenja. Ne se bat tega procesa čiščenja. In potem zaključek poti. Si na koncu določenega obdobja. Bodi sproščena. Najhuje je sedaj za teboj. To je bilo obdobje učenja in bodi hvaležna. Ja, očitno tudi tvoja teža te nekaj uči. To je bilo obdobje učenja. Najhuje za teboj. Odloči se za zdravje, za srečo, za ljubezen in ja, sigurno ti lahko pomagam pri tem. A gremo še na Ošatove karte, da vidimo, kaj pa dobimo preko teh kart. Opornik. Trganje verih. Joj, hočem vam pokazati. Trganje verih. Ogen, kače, ketne. Dejansko okovi grejo stran. Čas je, da izstopite ven iz začaranih stvari. Lejte, niste nemočna glista na cesti. Vi ste v sebi mogočno bitje. In tukaj to, ta proces, tako kot gosenica, ki se transformira v metulja. Če imate ta občutek, da ste tako gosti kot gosenica, je čas, da se zabubite, da se preoblikujete v sebi, tako kot gosenica, ko se zabubi, ko nastane juha celic, in ta juha celic se potem reorganizira v neko novo celoto in iz tega poleti krasen metul. Obstoj, ki je povezan s tem, da ste tako lahkotni, lahko sedite na lotosovem cvetu, listu. V glavnem, da ste tako lahkotni, ko se osvobajamo teže svojih čustev, dejansko postajamo lahkotni, postajamo mladi, pretočni, polno življenjske energije. Pač tako zgleda mladost. Mladost je norost, skače čez vodo tam, kjer je most. Ampak, veste, ne mislim, da morate biti v taki norosti, da skačete tam, kjer je most, ampak gre se za to, da date v svoje življenje mečkan te igrive življenjske energije. Pač to je tisto, kar vpliva na vaše zdravje. In dozorela ste. Pač čas je, da greste naprej. Pač ko je? Ko dozorite, je čas, da greste naprej. In vse je povezano z lahkotnostjo. Pojdite iz hipa v hip, enostavno skaklate naprej. A vam povem eno zgodbo ene gospe, ki se je odločila leta nazaj, da bo shujšala, da bo spremenila frizuro, da bo vse spremenila in je dejansko, da bo pustila zdravila, kar vam ne svetujem. Če imate zdravila, vztrajate na zdravili, da se razumemo. V glavnem, gospa je shujšala, kupila si je nov avto, vzela leasing in takrat je začela pač uporabljati tudi vitamine, da si je pomagala pri tem, da je hitreje shujšala. V glavnem, potem je pa imela leasing in je zmanjkalo denarja za vitamine. In je začela šparati pri sebi, ne pri avtu, pa pri gumah, pa pri olju. V glavnem, in je potem, ker je nehala jesti zdravila, jo je kap zadela. Veste, tak način hujšanja je nezdrav. Tukaj ne govorim o tem, da boste si trgali od ust in da boste, veste, tako na silo. A ne? Ona je šla na juriš. Shujšala, ostrigla si bom lase, no, avto si bom kupila, zdaj pa moje novo življenje. To je najuriš in to je stres. Tega ne rabite. Ta transformacija iz
metulja, se pravi metul, ko se transformira, ko iz gosenice nastane metul, je povezan z ljubeznijo, ljubeznijo do sebe, s to srčno energijo, s tem, ko postaneš vse bolj mehek, bolj mila, bolj nežna. In ne nazadnje, zdaj le smo v obdobju, ko vsi spremljamo ali pa smo sigurno prebrali zapise Mance Košir, dejansko Manca Košir se je poslovila, ampak tisto, kar opažava, ne, Manca Košir je tako mehkobo izražala skozi vse, kar je delala. Jaz sem imela enkrat priložnost srečati na dogodku, ne vem, kaj je bilo, nek dogodek je bil, in sva sedeli v operi v sosednjih ložah. To je bilo edino, ampak tisto, kar mi je ostalo, je sigurno milina. Milina. In ta milina, to je tista energija, ki je v naši ženski moči. Milina, mehkoba, to prelivanje. In to je nekaj, kar čutam, da mi ženske, če želimo imeti zdravo telo, je pomembno, da ozavestimo to milino v sebi. Tako da to vas bom učila skozi ta tečaj. V glavnem uživajte, vse dobro in predvsem jutri nov video o tem, kako vzpostaviti več miline v vašem telesu.